Lepo pozdravljeni. Posavski tednik tokrat začenjamo v Krškem, kjer so občinski svetniki izrazili odločno nasprotovanje centralizaciji javne uprave. Vladni predlogi reorganizacije javne uprave predvidevajo združevanje nekaterih javnih služb in državnih institucij, kot so geodetska, carinska in davčna uprava, upravne enote, službe nujne zdravstvene pomoči in podobno. O teh predlogih so spregovorili tudi krški občinski svetniki, ki so na občinski seji izrazili svoje nasprotovanje tovrstni centralizaciji. Pobudo za razpravo je podal občinski svetnik Rajmund Weber. Zadnji svet regije oziroma pokrajine Posavja je razpravljal o tej temi v luči podatkov ali pa napovedi ministra za notranje zadeve in lokalno samoupravo, da se bo lokalni oziroma regionalni sistem reorganiziral. V luči ukinjanja nekaterih občin je seveda tudi vključena zraven regionalizacija. Weber dodaja, da je to reorganizacijo že čutiti, saj se nekatere javne službe že selijo iz Posavja oziroma iz ene občine v drugo. Več teh pobud slišim v zadnjem času od urgentnega centra, od davčne uprave, od geodetske uprave, torej vse naj bi nekam šlo. Jaz mislim, da smo se zelo trudili, da smo te ustanove pripeljali v Posavje. Reorganizacija javne uprave naj bi se tako dotaknila različnih služb, od davčne in carinske do geodetske, gozdarske in drugih. Dejansko mi niti pravih predlogov ne poznamo. Šlo je enostavno za to, da so bili dani neki finančni predlogi za naslednje leto, po katerih naj ne bi bilo dovolj denarja za delovanje našega javnega zavoda, ki šteje preko 700 zaposlenih na območju cele Slovenije. Jasno, če denarja ni, potem se išče na vseh področjih, kje se da še kaj privrčevati in jasno prišel na vrsto tudi naš kot velik zavod in z krčenjem števila organizacijskih enot, to so naše območne enote, naj bi prišlo do tega, da se bi nekaj prihranilo. Trenutno se ne dogaja nič. To se pravi, od lanskega novembra je predlog racionalizacije in reorganizacije v predalu. Vela pa nek sklep, ki je bil zaradi finančnih problemov na geodetske pravi, da se geodetske pisarne, ki imajo manj kot 5 zaposlenih, ukinjajo. Svetniki so od vlade zahtevali, da takoj prekine s postopki za ustanovitev upravnih okrajev in šele po analizi stanja na področju lokalne samouprave pristopi k oblikovanju regij. Ob tem so opozorili tudi na prisotnost jedrskega objekta v občini Krško, kar bi država morala upoštevati pri načrtovani reorganizaciji, še posebej z vidika jedrske varnosti. Občinski svetniki so sicer sprejeli tudi rebalans občinskega proračuna, saj je bilo prihodkov manj, kot je bilo načrtovano, zato nekaterih investicij v letošnjem letu ne bodo mogli realizirati. Stari del krškega mestnega jedra že kaže novo podobo, saj sta prvi dve fazi obnove že končani, dela pa trenutno potekajo na Dalmatinovi ulici. Dela na prvi in drugi fazi, torej med Hočevarjevim trgom in priključkom Dalmatinove, so skoraj že zaključena. Oba dela projekta sta izvedena v roku. Potrebno je seveda izvesti še zaključni sloj, ki pa se bo izvedel skupaj za celo traso. Trenutno se izvaja dela na Dalmatinovi ulici, nekoliko je spremenjen prometni režim zaradi tega, vendar je nekje predvideno do 15. januarja, da naj bi že tudi ta tretji del, če mu tako rečem, dokončali. V okviru obnove Dalmatinove ulice tako urejajo vozne površine, parkirišča za kolesa in motorje, zelene površine, polnilna mesta za električne avtomobile, mesta za parkomate, predvideno je novo križišče pod gostilno Kriger ter dve parkirišči. Ob tem pa že nekaj mesecev potekajo tudi dela v zatonu, kjer je tudi nekoliko spremenjen prometni režim. Kjer se izvaja premik trase ceste proti Savi, tako da tu gre pa za večji poseg, kjer je treba vso infrastrukturo dati v zemljo, tako da bo ta del projekta v skladu z rokom napravljen. Prestavitev ceste bližje k Savi tako pričakujejo marca prihodnje leto.
Zveza prijateljev mladine Krško je v teh dneh praznovala 60-letnico delovanja. Ob tem so pripravili slavnostno akademijo, s katero so počastili visoki jubilej. Zveza prijateljev mladine Krško je začela delovati v letu 1953 pod imenom Občinska zveza prijateljev mladine Krško. Gonilna sila takrat je bila gospa Rezi Pijec. Izvajale so se aktivnosti za mlade, predvsem je bilo veliko aktivnosti v povezavi z osnovnimi šolami, od Dedko Mrazo do aktivnosti v zvezi z pionirskimi organizacijami, do Kurečkove pošte in tako dalje in tako dalje. Danes Zveza prijateljev mladine Krško deluje na različnih področjih, od izobraževanja do različnih delavnic in pomoči mladim. Pri Zvezi prijateljev mladine izvajamo različne programe, predvsem za otroke, osnovnošolce, so to otroški parlamenti, Evropa v šoli, bralna značka, za predšolske otroke organiziramo Zeleni hrbtnik. V naših prostorih imamo dnevni center, kjer organiziramo aktivnosti dnevnega centra. Ne smemo pozabiti na socialno-humanitarne programe. Potem so pa tu še teden otroka, sedaj aktualni Veseli december, potem pa so še Mladi za razvoj domačega kraja, kjer organiziramo izobraževanja za mlade in za prostovoljce, Sožitje generacij, skupaj s Slovensko filantropijo Dan za spremembe, Tom telefon deluje pri nas, bralna značka sem že omenil, ne smem pa pozabiti na mednarodno sodelovanje, kjer sodelujemo tako z Savezom društva Naša djeca iz Hrvaške, kot pa tudi na avstrijskem Slovensko prosvetno zvezo. Ena glavnih dejavnosti Zveze prijateljev mladine Krško pa so vsakoletna letovanja. Otroci, učenci so letovali že v Rovinju, pa potem v Poreču. No, v zadnjih letih pa izvajamo letovanje v svojem počitniškem naselju, to je v Nerezinah. Tu izvajamo predvsem zdravstveno letovanje, se pa za otroke za zdravstveno indikacijo. Pri tem zdravniki izberejo otroke in mi jih potem organiziramo ter jih odpeljamo v Nerezinah. Nerezine izvajamo letovanje v 5 izmenah, to je v poletnem času. Poleg tega pa v Nerezinah izvajamo še druge aktivnosti, to so šole v naravi za otroke, pa seveda tudi druge aktivnosti za zunanje organizatorje. V okviru počitniških programov pa izvajamo tudi tabor za otroke, ki so uspešni iz osnovne šole občine Krško. To je tabor v Piranu. Ob koncu junija odpeljemo en avtobus otrok v Piran, kjer 4 dni ustvarjajo na temo naravoslovnih vsebin, seveda se družijo, tudi kopajo, če je primerno, in spoznavajo Piran z okolico. Drugi tabor, ki pa ga izvajamo tudi ob koncu junija, pa je tabor na avstrijskem Koroškem v povezavi s Slovensko zvezo, kjer nekako otroci izpopolnjujejo tudi znanje nemškega jezika. Več o 60-letjih delovanja Zveze prijateljev mladine Krško pa si oglejte v nocojšnji oddaji Posavje na dlani. V preteklem tednu so tudi v Krškem, tako kot tudi po nekaterih drugih krajih v Sloveniji, potekale dejavnosti v okviru tedna medgeneracijskega učenja, ki so jih organizirali v Ljudski univerzi Krško. Mi smo ob tem obiskali nekaj dejavnosti in se pogovorili z udeleženci. Najprej smo obiskali otroke iz osnovne šole Jurija Dalmatina v Krškem, ki so se v sklopu medgeneracijskega učenja spoznavali s spretnostjo ročnih del na delavnici z naslovom Spretni brstki. Ja, jaz sem že pri moji sestrični šivala dojenčka, ki je bil razpaden, sestrična je pa šivala oblekce. Ja, prvo bi pokazala, kako se nariše na blago, potem pa že pride zraven nitka in se začne vesti. Ne? To je pri vezenju. Potem so pa še razne druge tehnike, kot je metliško tkaničenje, pa razni drugi obodi. Na nekaterih delavnicah so starejši učili mlajše generacije, na drugih mlajši starejše, na tretjih pa so delali skupaj. Tako smo jih ujeli tudi v telovadnici šolskega centra Krško Sevnica, kjer so skupaj telovadili.
Dober vtis. Mislim, da je to korisno, da malo primerjamo se, pa imamo spodbude še večje za telo vadbo. Vidimo, koliko smo še zmožni. Drugačna vadba, no, v bistvu. Ta vadba, ko se kaj dogaja, bi rekel, da ni glih za tako starejše, no, ker dosti težko je. Pa glede na to, da je rekel, da delajo to tudi do 80 let. Tako da, ja, jaz sem se že skoraj zlomokla in se mi zdi, da kar težko. V projekt medgeneracijskega učenja so se vključile različne organizacije, med katerimi je bilo tudi Društvo gluhih in naglušnih, kjer so pripravili delavnico znakovnega jezika. Pravzaprav to je naš stalni program učenje znakovnega jezika, tako slišečih oseb v našem okolju, kot tudi učenje znakovnega jezika prav tako gluhih, zato da v bistvu širijo ta svoj besedni zaklad, zato da pridobivajo nove besede v znakovnem jeziku. Zakaj smo se odločili? Ravno zaradi tega, da želimo slišeči javnosti predstaviti to obliko komunikacije in seveda spodbuditi tudi mlade, da se tega jezika naučijo in ga pravzaprav širijo in podajajo gluhim v svojem okolju. Udeleženci delavnice znakovnega jezika so tako lahko spoznavali osnove slovenskega znakovnega jezika. Nekaj osnovnih kreten, mogoče živali, mogoče počutja, dober dan, pozdravljanja, takih pozdravnih zadev in pa seveda enoročne abecede. Danes je sijalo sonce zunaj. Pokažimo sonce. Mi smo sedaj v hiši. Hiša. Streha in stene. Streha, stene. Dijaki šolskega centra Krško Sevnica pa so v sklopu tedna medgeneracijskega učenja obiskali tudi dom starejših občanov v Krškem, kjer so se udeležili dveh delavnic. Na eni so spoznali umetnost stare obrti izdelovanja košar in se tudi sami preizkusili v njej. Ja, fajn bi bilo, da bi probal delati. Kad to je starodavno delo, če bo še ravtalo, ne vem. To se ne zanimajo več za take stvari. Kjer ga veseli lahko je delati. To, ki se od tla boš. Lepo bi bilo, da probajo, fanti. To, če gre v drugo delo, doma še lahko zmeri, narediš tako stvar. Da je najbolj gardo vreme, lahko to delaš pod streho. Na drugi delavnici pa so dijaki spoznali življenjsko zgodbo upokojenke, ki je vojne čase preživela v izgnanstvu. Tukaj je utrinek njene pripovedi. Ko se vračam domov iz Nemčije, potovanje 2 meseca s vlakom, 2 meseca iz Nemčije do Krškega je bilo hudo. Na to spet prihod v rojstno hišo, prazna je bila, vse je bilo uničeno, treba je bilo marsikaj postoriti doma, sama sem bila. Opisala pa je tudi življenje v povojni Jugoslaviji. Ne, in tako smo potem začeli orati ledino po vojni, ki je bilo najtežje. Najprej sem se vključila v neko šolo traktorjev, traktorsko, v Brežice in tam sem pa ta izpit naredila, da sem bila lahko prevzela komando ene traktorske brigade, ki so nastale v Sloveniji v napetih področjih. Druženje v sklopu tedna medgeneracijskega učenja pa je potekalo tudi na prostem, saj so se pripadniki različnih generacij odpravili tudi na peš potep po Krškem, kjer so sledili knjigi Krško na razglednicah. Družili se bomo različnih generacij, krčani in nekrčani, na peš poti, torej v lepem okolju, v zdravem gibanju. Imeli pa bomo tudi svoj namen in to je pofotografirati določene lokacije, ki jih zasledimo v knjigi Krško stoletje na razglednicah in potem te lokacije in fotografije primerjati in po možnosti narediti tudi razstavo. Za vsaj stoletno razliko časovno bomo torej ugotavljali, kaj se je spremenilo v trgu, v starem Krškem, na Videmski strani.
Dejavnosti v okviru tedna medgeneracijskega učenja so tokrat potekale prvič, pripravili pa so 14 delavnic. Je bila kar dobra udeležba, veliko smo se naučili, drug od drugega, starejši od mlajših, mlajši od starejših, tako da je bilo res zanimivo in zelo pozitivni občutki vseh udeleženih v teh naših medgeneracijskih učenjih v tem tednu. Tako načrtujejo že tudi nadaljevanje projekta. Tudi med samim tednom se je kar izkazalo, da imamo podobne želje vsi vključeni, tudi vse organizacije, tako da bomo tudi v nadaljevanju v letu 2014 nadaljevali s takšnimi aktivnostmi, tako z osnovno šolo, šolskim centrom, društvom upokojencev, društvom kmetic, skratka z vsemi, no, ki so bili zdaj vključeni. Pa morda še koga privabimo zraven. Kviz Mladi genialci je tekmovanje v energetski pismenosti in je že v preteklem letu požel veliko zanimanja, saj se je za sodelovanje odločila večina posavskih osnovnih šol. Tokrat pa so k sodelovanju povabili dijake iz vse Slovenije, ki se že pripravljajo na tekmovanje v energetski pismenosti. Kviz Mladi genialci je že v preteklem letu požel veliko zanimanja, saj se je za sodelovanje odločilo kar 19 od 26 posavskih osnovnih šol. Letos je naša želja bila, da razširimo praktično zgodbo energetske pismenosti na nacionalni nivo. Za dijake so pripravili številne pripravljalne aktivnosti, delovna srečanja in delavnice. Med drugim je eno od srečanj z delavnicami potekalo tudi v svetu energije. Je danes drugo srečanje, lahko rečemo delovno srečanje, na katerem sodeluje od 24 programov elektrotehnika ali tehnična gimnazija, je prišlo 17 programov iz cele Slovenije. Torej imamo šolo od Pirana, cela Novega mesta, pa Maribor, Ptuj, Velen in tako naprej, skupaj z mentori in danes dejansko ti dijaki, torej tekmovalci, pridobivajo znanje skozi 4 zelo zanimive delavnice. Dijaki so v delavnicah lahko spoznali različne vidike energetike, opravili pa so tudi nekaj praktičnega dela. Prva delavnica je vodenje po svetu energije in razlaga kompletne slike o energetiki. Druga delavnica praktično je delavnica o radioaktivnosti, torej radioaktivnost, naravni pojav, radioaktivnost v domu, ki izvaja gospod Ratko Istanič. Tretja delavnica so podnebne spremembe, torej pogovarjamo se o podnebnih spremembah in dejansko fizikalnem učinku, tople grede, kako deluje, kako nastane, kaj jo povzroča. Ne? In seveda iščemo tehnološke možnosti, kako v bistvu umiliti te učinke. In zadnja delavnica praktično je izrazito praktična, izvaja mobilna radiološka enota iz nuklearne elektrarne Krško, ko se dijake dejansko spoznajo z umetnimi radioaktivnimi viri, izvajajo celo samostojne meritve, se pravi, zdi se mi izredno, izredno taka zanimiva delavnica. Delavnice in vaje, ki jih v okviru tekmovanja Mladi genialci opravljajo dijaki, so del priprav na zaključni kviz. Danes je drugo delovno srečanje, praktično pol pa se formirajo že tekmovalne skupine, kajti spodbujamo sodelovanje. Ne? Potem, če je na šoli prijavljeno več kot taki 3 nadobodni dijako, potem se izpele 17. decembra šolsko tekmovanje, formira se zaključna skupina tekmovalna, ki šteje 3 dijake in na koncu samo finale bo 4. februara v Kulturnem domu Krško. Kviz Mladi genialci naj bi ponavljali vsako leto izmenjaje med osnovnošolci in dijaki. Martinovanja so zaznamovala ves november, saj so potekala skoraj skozi cel mesec. Eno zadnjih pa je bilo martinovanje Lions kluba Krško, ki je potekalo v krški vinski kleti. Lions klub Krško sicer šteje 23 članov, klub pa deluje že 18. leto. Martinovanje so tokrat pripravili drugič za povrstjo. Smo se podločili že na prvem, da bo to tradicionalno, da bomo to naredili vsako leto. Namen samega prireditve je druženje med lani in pa gosti, predvsem pa tudi zbiranje sredstev za humanitarno dejavnost. Lions klub svoje leto sicer začenja v septembru, tako da je bilo martinovanje eden prvih dogodkov leta. V zadnji polovici leta so bolj kot ne priprave in da glavne aktivnosti se začenjajo potem z januarjem. Spoleti so to ena prvih naših prireditev. V drugem letu načrtujemo predstavo v Kulturnem domu, kot vsako leto, gledališko. In potem se odložimo se pa tudi raznih akcij drugih Lions klubov,
izvedemo obdaritev otrok v novem letu, predvsem pa, kakor prihajajo prošnje, potem pač prispevam po svojih močeh. V Krški vinski kleti se je v tem obdobju zvrstilo kar nekaj martinovanj, zaključek pa je bilo prav martinovanje Lions kluba. Današnji večer je seveda posvečen lajonizmu in dobrodelni aktivnosti, ki jih peljemo in pa seveda tudi povezano z kulinariko, novim vinom, ki smo ga pridelali, tako da bomo združili prijetno s koristnim. Martinovanje pa ima vedno pogosteje tudi humanitarno noto in tako je bilo tudi tokrat. Ja, v teh težkih časih krize vedno najdemo dodaten motiv za dobrodelnost in tako smo tudi v prvem martinovanju skupaj z družbo Duropak in Kostak podelili bon za Momograf in s tem pokazali tudi neko pripadnost domačemu kraju in pa dobrodelnosti, ki jo vsi potrebujemo v današnji čas. Cerkev v Leskovcu pri Krškem je bogatejša za nove orgle, pomembno pridobitev, za katero so si v tamkajšnji župniji prizadevali že kar nekaj let. Nove orgle so si v Leskovški župniji namreč želeli že dolgo časa, saj stare niso bile več kos svoji nalogi. Prva taka ideja se je rodila že točno pred 10 leti, ko smo ugotovili, da te orgle stare, ki so bile iz leta 1902, Brandlove, nekako odpovedujejo. Pokazale so se razne težave, včasih smo celo ostali čisto brez glasu, ni bilo enostavno možno več igrati in potem so me organisti naši začeli opozarjati, da bo treba nekaj razmišljati. In potem smo najprej šli v to, če bi bilo možno obnoviti stare orgle in kar nekaj časa je trajalo potem, da smo dokončno ugotovili, da bo potrebno nove napraviti. Tako so se na župniji pred 2 letoma odločili za zamenjavo orgel, kljub temu pa je preteklo še nekaj časa, preden so orgle lahko zamenjali. Treba je vedeti, da čisto iz nič ne moreš začeti takega projekta, ki je zelo velik in zato sem že prejšnja leta gledal na to, da bomo imeli vsaj nekaj podlage, nekaj sredstev že zagotovljenih in potem na podlagi tega se da nadaljevati tudi z zbiranjem ostalih sredstev. Tako da smo predvsem v letu 2012 in pa v tem letu, letošnjem, zbrali večino sredstev, kolikor je bilo potrebno še za dodati tistemu, kar smo že imeli. Menjava orgel je namreč težak finančni zalogaj, saj so zanje odšteli 191 000 evrov. Torej, preden se začnejo orgle izdelovati, je potrebno napraviti dispozicijo. Se pravi, nek osnutek, načrt, kako bodo te orgle izgledale in tudi kateri registri bodo v teh orglah. In to dispozicijo je napravil profesor Aleš Makovac, ki se ukvarja prav strokovno z vsemi temi vprašanji. In on, ko je pripravil to podlago, to osnovo, načrt, potem smo se dogovorili tudi za izvajalca. Dobili smo 3 ponudbe in izbrali smo najboljšega od teh, to je orglarstvo Anton Škrabel iz Rogaške Slatine. Tam so začeli potem postavljati orgle, najprej v delavnici, potem, ko so bile orgle več ali manj tam postavljene, so prepeljali vse te stvari sem in začeli tukaj postavljati na našem koru. Za ugradnjo novih orgel so morali obnoviti tudi kor, kjer so z deli začeli v juniju. S tem, da smo morali spremeniti marsikaj, kar je bilo do sedaj na koru popolnoma nov tlak, potem vsa elektrifikacija, beljenje, se pravi zidarska dela, potem mizarska dela, tudi veliko je bilo storjenega, tudi res v obnovi kora in za to obnovo moram povedati in tudi biti hvaležen naši občini Krško, ki je namenila del sredstev
iz proračuna za obnovo našega kora. Ne za orgle, ampak za to obnovo, o kateri sem sedaj govoril. Leskovška cerkev je torej zdaj že bogatejša za nove orgle. Kako zvenijo, pa so se obiskovalci že lahko prepričali tudi na koncertu svetovno znanega organista Ignasa Mišelisa, ki je ob tej priložnosti obiskal Leskovec. Pevci mešanega pevskega zbora Koprivnica pa so pripravili že tradicionalni letni koncert z naslovom 10 let prijateljstva. Takole so koprivniški pevci zapeli na letošnjem jubilejnem 10. letnem koncertu. Zbor vsako leto zbere eno glavno tema koncerta. Lani so bile to dalmatinske klape. Leto smo malo drugače zasnovali. Vzeli smo tist, kar mi najraj prepevamo, neki v a kapela. Večinoma kar pa smo pa kar prevzeli pesmi iz filmov, iz znani sklad, neki od Abe. Imamo tudi letos neke sakralne glasbe, ne? Tako kot vsako leto, tako da naredimo neki ljudski sklad, neki sakralnih, neki zabavnih, tako da pestro, no. Koprivniški pevski zbor trenutno sicer šteje 27 članov, želijo pa si novih moči, da bi zbor pomladili. Za pevsko kondicijo pa skrbijo na vajah, ki potekajo dvakrat tedensko. Jaz mislim, da ljudje kar z dušo pojejo, ker so pri tej stvari, ker pravimo tako, ne, če imaš eno veselje, potem prideš k zboru, ne, ker to mora biti v človeku, da prideš ti k zboru, ne, ker to je res ena obveznost, da prideš dvakrat na teden na vaje in 2 ure intenzivnega dela, da potem nekaj rata, ne. Pred pomembnejšimi nastopi pa se pevci zberejo tudi na intenzivnih vajah, kjer izpilijo svoje pevsko znanje. Pripravili smo se na intenzivnih vajah, ki smo jih imeli na listi. Upam, da bo tole uspelo nam, no, ker to je en zagon, jaz mislim, naprej za nadaljno delo, ne. Letošnji koncert je bil dobro obiskan, saj je občinstvo ob obetu dobre glasbe do dobra zapolnilo koprivniško športno dvorano. Polne dvorane pa se nadejajo tudi prihodnje leto, saj so že izbrali temo koncerta, posvetili se bodo namreč slovenski popevki. Plesavci plesnega kluba Lukec so se tudi letos odpravili na svetovno prvenstvo v stepu, ki poteka od danes do sobote v Nemčiji. Tekmovanja se tokrat udeležuje kar 11 posavskih plesavcev. Tekmovalci se bodo pomerili v 3 kategorijah pionirjev, mladincev in članov. Tokrat je naša ekspedicija kar najbolj številna. Do sedaj gre 11 tekmovalcev plus 7 staršev oziroma pomočnikov, da bo vse to se poklapalo. Zredno sem vesel, da smo v letošnjem letu naredili napredek, predvsem v kondicijskem smislu in tudi tehničnem in predvsem psihološkem. Mislim, da smo tokrat najbolj se približali tisti ekipi, bom rekel, eden za vse, vsi za enega in ekipa diha kot eden, tako da pričakujem kot športni direktor ogromno dobrih rezultatov, predvsem med člani, prav tako pa med mladinci. Step je paradna disciplina plesnega kluba Lukec, zato se tudi tokrat nadejajo dobrih rezultatov. Zadnjih 6 let prihajamo z bronastimi medaljami iz teh svetovnih prvenstev. Seveda vsako leto imamo tudi več želje, tudi več, bolj se pripravljamo in tudi letos pričakujemo finalne uvrstitve. Največ upanja v stopničke polagam pa v solo Luka Bodlan, par Luka Bodlan in Sebastian Bodlan, trio Sebastian Bodlan, Luka Bodlan, Teja Volčank in pa skupina članska, vsi te trije v triju in pa Brina Lukeš. Mislim, da so res pripravljeni za medaljo, trio pa tudi duo, pa mislim, da se lahko enakovredno kosajo za prvaka. Da končno
pride tudi ta zlata medalja v Krško. Jaz upam, vse smo naredili v tem letu, res smo vse posvetili temu tekmovanju. Mislim, da tekmovalci so bili zelo trudili so se, trdo so garali na vseh področjih in mislim, da bodo maksimalno, kar so pripravili, tudi v tem tednu prikazali. Odličnih rezultatov pa se nadeja tudi plesalec in plesni trener Sebastian Vodlan. Vsako leto se trudimo narediti zanimive točke, ki imajo neko vsebino, ki imajo ritmičnost, kar je v bistvu poanta stepa in mislim, da nam je v letošnji sezoni zelo dobro to uspelo. Veliko smo tudi posvetili izboljšavi tehnični izboljšavi samih korakov in izvedbi teh korakov. Zato je šlo kar dovolj časa. Potem pa samo piljenje koreografije, pa vedno v zadnjem mesecu, v zadnjih dveh mesecih pred svetovnim je itak najbolj pomembna stvar in to smo letos zelo, zelo dobro počeli. Poseči pa si želijo tudi po zlati medalji. Jaz sem na začetku tega leta, oziroma to je bilo recimo po lanskem svetovnem prvenstvu, rekel, zdaj pa, če želite, da še tekmujem, ne, ker moji, bi rekel, učenci zelo radi plešajo z menoj in so zelo veseli, če tudi jaz še zmerom tekmujem, sem rekel, zdaj pa, če želite, potem gremo na zlato, ne, ker jaz imam bronastih medalj dovolj. Ne, da se jih branim še zmerom, so to lepo odličje, in, ampak cilji pa so bili seveda jasni, tri zlate medalje in bomo videli, konkurenca sigurno ni počivala, bomo videli, kakšni bojo naši nastopi na koncu, potem bomo pa videli, ali bomo zadovoljni z zlato, zelo zadovoljni zlato, ali pa s kakšno drugo barvo, zadovoljni ali razočarani. Plesno znanje pa bodo prikazali tudi domačemu občinstvu, saj ob koncu leta pripravljajo že tradicionalno plesno predstavo. Po svetovnem prvenstvu nas v bistvu čakajo še zaključne produkcije, ki jih bomo pripravili za vse občine posebej. V Krškem glavna prireditev seveda z največ nastopajočimi bo 19. decembra ob 18.30 uri v Kulturnem domu v Krškem. Letošnja ta glavna naša novoletna produkcija pa bo nosila naslov Na božično noč. To pomeni, bo v čaru bližajočih se božičnih praznikov. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. Vabimo pa vas, da še naprej ostanete z nami, saj že čez nekaj trenutkov, kot obljubljeno, sledi oddaja Posavje na dlani, ki bo tokrat posvečena 60-letnici Zveze prijateljev mladine Krško. Posavski tednik pa se od vas za teden dni poslavlja. Hvala za pozornost in nasvidenje.